Torej, vsi predlagani sklepi na današnji skupščini so bili tudi sprejeti. Večina sklepov je sprejel samo večinski lastnik, torej prevzemnik družbe, medtem ko manjšinski delničarji smo praktično vsem sklepom nasprotovali. Tako podelitvi razrešnice uprave in nadzornega sveta, glede na žal neobetavne rezultate družbe v lanskem letu in tudi trendi, kakor se izkazujejo. Sam sem povprašal po konkretnih ukrepih, ki jih družba načrtuje vezano na razrešitev situacije neperspektivnih okoliščin poslovnih rezultatov, ampak ti odgovori so bili preko slej površni, vezani na makroekonomske okoliščine, na situacijo v Rusiji in Ukrajini, na področju jugovzhodne Evrope in podobno. Tako da, veste, pri takšnih trendih, takšnem upadu, torej sami čisti prihodki družbe so praktično upadli za 70% v lanskem letu, bi bili potrebni vse kaj drugačni konkretni ukrepi kot izgovarjanje na makroekonomsko situacijo. Napovedal sem izpodbijanje sklepa o iztisnitvi, kakor tudi sklepa o umiku delnic z Ljubljanske borze, kakor tudi o nedelitvi bilančnega dobička. Strokovni sodelavci vse slovenskega združenja malih delničarjev bojo seveda preučili vse možnosti za ustrezno uspešno izpodbijanje takšnih sklepov in na podlagi tega se bomo v zakonskem roku, torej v prihodnih 30 dneh tudi odločili, v katerem primeru bomo, ali morda celo vseh, dejansko vložili izpodbojne tožbe in peljali postopke v smer tega, da preprečimo nekatere dodatne negativne momente, ki izhajajo iz odločitev in odločanj na današnji skupščini.